Dobar večer, ja sam Sibila Petlevski, čitat ću pjesme iz nove zbirke Prljavi od zemlje, pijani od zraka. Sibila Petlevski je hrvaška pisateljica, pesnica, dramatičarka, teoretičarka, znanstvenica, urednica in prevajalka. Nepoznata sila crta repovima lastavica. Čitav je vidi kišaran linijama gladi, linijama bijega. Iz oka spirale strelovito izlijeću mušice i njihove točke zavijaju u crno narančasto nebo. Hajde da vidimo tko bi se danas usudio rasporiti ptice, pročitati sudbinu svijeta iz njihovih crijeva. Noć ne treba predviđati, ona se spušta. Študirala je primerjalno književnost in angleščino, je redna profesorica na Akademiji dramskih umetnosti Univerze v Zagrebu ter dopisna članica francoske pesniške akademije L'Académie Mallarmé in L'Académie Européenne de Poésie. And of course, I never stopped writing poetry, but nowadays I'm mostly put into the bracket of a novelist. Because after I have published several novels and my Taboo trilogy, people just started to approach me through my metafiction and through historical fiction mostly, and not so much through poetry, which is a pity because poetry makes everything in order in my life. Med njenimi pomembnejšimi zbirkami pesmi so Kristali, Skok z mesta, Babilon, Libitina. Piše tudi romane, Francoska suita, Koreografija trpljenja, Moj Antonio Diavolo. So I'm in between writing poetry, which is now, I would define it, the ecology of spirit, trying to find the harmony of the world inside of myself and not outside of myself. And on the other hand, this activist part cannot be just silenced just like that. So I continue writing my historical metafiction. Sibila Petlevski svojo politično gesto spremeni v literarno. Poimenuje jo ekologija duha, raziskovanje spiritualne dimenzije ekološke krize, pa tudi ekološke dimenzije spiritualne krize, je že nekaj let osrednja spodbuda njenega pisanja. Especially nowadays when it's extremely difficult to find a position of an intellectual in the post-catastrophic world. When I say post-catastrophic world, I say it's the world, not only the world of the created, partly created troubles that mask the real problems from the people that become really day after day more impoverished. The main problem now is masking the real problems behind some created problems. Moja knjiga Umazan od zemlje, pijan od zraka je pokrajina imaginacije. Moje pesmi so libreto za šepetanje rastlinam in poslušanje glasov tišine.